Draghi Članice, draghi Člani nasce banche, dobrodoslin na aprvemodmocnastrecce new streaming. Cari soci, benvenuti al primo incontro zonale in streaming. Purtroppo quest'anno tale incontro e anche l'assemblea di fine giugno dovrà svolgersi con modalità diverse dal solito, in quanto ritrovarsi insieme sarebbe incompatibile con le esigenze dell'emergenza sanitaria che stiamo vivendo. Oggi vi forniremo una sintesi dei risultati e vi diremo anche le indicazioni per la compilazione e la trasmissione delle vostre intenzioni di voto per l'assemblea. Da questo momento in poi i soci di lingua italiana possono seguire tale incontro grazie alla traduzione simultanea, simultanea tramite i sottotitoli. Mi eselogiao da Seto Tradizional, naše banke. Zelo rad bi se srečal z vami in se pogovarjal z vsakim izmed vas. Prvotno smo mislili, da bomo organizirali ta tradicionalno močna srečanja konec marca. Letos pa zaradi te epidemije COVID-19 smo, smo morali spremeniti običajno obliko vodenja tega dogodka, kot tudi našega občnega zbora, ki bo letos, nažalost in upam, zadnjič potekel brez fizične udeležbe članov. Sedaj je čas odgovornosti in da bi zmanjšali tveganja povezane s trenutno zdravstveno krizo, so vse banke odločile, da izkoristijo možnost določenosti, tako imenovano uredbo kuritolija, da omogoči članom udeležbo na občnem zboru izključno prek povlaščenca. O navodilih za nastopanje in glasovanje na občnem zboru bomo spregovorili kasneje. Občinski zbor je bil za nas vedno en izjemno pomemben trenutek, dan, ko predstavimo rezultate našega dela in skupaj razmišljamo o naši prihodnosti. Da bi vam posredovali čim bolj transparentno podatko o delovanju banke, smo si zamislili to območno srečanje v streamingu. Redko katera banka se je odločila za to potezo. Naša banka pa se od vedno razlikuje od ostalih bank. In za nas ste prav vi člani največje bogatstvo naše bančne zadruge. Udeležba članov je za nas bistvenega pomena. Letos se bomo pač srečali na daljavo. Skupaj z vami pa se veselim dneva, ko bomo znova lahko napolnili našo razstavno dvorano na občinah in v sobotnjah, ter se ponovno srečali v živo. Program tega območnega srečanja v streamingu je dokaj paster. Da bi vam posredovali čim več podatkov in vsebin, bomo najprej spregovorili o bilanci in o rezultatih leta 2019 in o prvih mesecih tudi letošnjega leta. Potem bomo predstavili letošnje kandidate za upravni in nadzorni odbor ter za razsodišče. Sledila bodo navodila za letošnji občni zbor, po podelitvi letošnjih štipendij pa bomo odgovorili na vaše vprašanje. Vprašanja nam lahko posredujete preko SMS ali WhatsApp sporočil na telefonsko številko, ki vidite sedaj na ekranu: 335-789-5778. Nekatere posege smo že prejeli in vam jih bomo prebrali v zadnjem delu našega srečanja. Med pomembnejšimi dogodki leta 2019, ki so vplivali na organizacijski ustroj banke, velja zagotovo omeniti ustanovitev bančne skupine Karsa Centrale, kateri se je ZKB pridružila in tudi imenovanje nove direkcije. Iskreno se zahvaljujemo Sergju Karlju, ki je v zadnjih poslovnih letih banko vodil skozi številne in kompleksne spremembe. Po 40 letih dela v naši banki je za Serdža Karla prišel trenutek zasluženega pokoja. Banko pa je pripeljal do zavidljivih rezultatov, za kar se mu iskreno zahvaljujemo. Upravni odbor je zaupal vodenje banke novi direkciji, direktorica Emanuela Bratos in dva poddirektorja, Dejan Rebeki in Ivo Cotič. Nova direkcija je začela delovati 1. augusta 2019. In si je, zaradi potrebe po prenovi poslovnega modela, vse od začetka zastavila za cilj prestrukturiranje banke v učinkovitejše poslovanje in vodenje kadrov. Nova direktorica je od leta 1990 zaposlena pri ZKB. Opravljala je vrsto nalog, specializirala pa se je za kredite. V letu 2018 je bila imenovana za podirektorico banke, lani pa je postala direktorica. Predaiam se dai besedo Emanueli Bratos in Dean Rebekiu qui bosta spregovorila o resultati banca uleto 2019 in o digitalizazi banca.